постарше.
Ne har vinnit den. To je tvoj fater. Kriza srednjih let nikakor noče popustiti. In pred tvojimi sošolkami se obnaša, kot da je še vedno 18. To je tvoja mama. Zadnje čase je malo preveč živčna in slabo spi. Zrcalce, zrcalce, kam so šla mladostna leta? To sta torej tvoja starša. Bog vi, kdaj sta nazadnje. Potem pa nekega običajnega večera. Foter med fuzbalom nekaj malega spije, mama je sveže popleskana od frizerja, nekaj naključnih dotikov in speči zmaj se začenja prebujati. Ti si kot ponavadi za računalnikom v svoji sobi. Foter spusti njen stari komad in ravno, ko bi zmaj po dolgem času zopet začel bruhati ogen, uletiš ti. Oči, mi lahko posodaš tvojo kartico? Čas je, da postane svetavladar čisto svojo kartico Visa. Deli ta video s svojimi starši in vsi boste imeli več od lajfa. Svetavladar nove KBM. V središču tehnologije ste vi. Z njeno pomočjo se pogovarjate, zbirate informacije in navdihe vseh vrst. Ob tem tehnologija deluje brezhibno. Z vami smo 24 ur na dan, vse dni v letu. Samo za vaše zadovoljstvo. Te dva, tako kot mora biti. Alo, vi sem kupo! Ne! To Summoner's Rift. In pričenjamo z naslednjo igro med UG Reality in Zajčetačke na modri strani Zajčetačke z Nautilusom na topu Gragasa džungli, Orianna na midu ter na botu Zilean in Caitlyn. Medtem ko je na rdeči strani UG Reality z Trandom na topu v džungli, Graves na midlane, Karma na botu pa Braum ter Lucian, torej zelo močan botlane ponovno za UG Reality, ki tokrat ne bo deležen kakšnega sneaky level 1 v Tribušu. Torej zenkrat ponovno obe ekipi brez kakšnih presenečen level 1. Obojni bojo začeli na svojih standard kempih. Gragas bo tu, kot ga je začel na redu, prav tako Graves na drugi strani. Popolnoma normalni začetki. Bomo videli, katera od ekip bo končno doživela svoj prvi poraz danes. Obe ekipi seveda neporaženi do sedaj. Da si obetamo zanimivo igro, medtem pa Lipfi tu tako je agresivna nikca. Seveda želijo čim prej dobiti ta level 2 power spike na botlane, medtem pa na botlane G3 in Apple stredata z nekaj udarci. Na topu pa se daje tak, kdo je večji tank, Huckster oziroma Kenruto na Nautilusu. Vidimo oba adekerja z polno farmo. Zilean zaenkrat zadeva svoje bombice na
Lipvija, videli kako bo lahko obdržal svoje kerje pri življenju. V kasnejših teamfightih tukaj vemo, da sta Nick in Hachi dobila prej svoj level 2 power spike. In tako prisilila Lušena in Brauma, da se pomakneta nazaj in počaka, da farma prije bliže njihovim turretom. Torej zaenkrat še nič agresije, sedaj se Graves Sapšado pomika proti botu. Modra ekipa nima dobenega varda tam, morda to zna biti zelo nevarno. Hachi je bil stanan, Graves je zdel svoj lepo in first blood na koncu za Sapšado na Hachiju. Torej odlično je tukaj prišel Sapšado od zadaj, dobenega vižena ni imela. Modra ekipa čeprav sta spušala naprej, manjša napaka glede vižena, tako da na koncu first blood za Sapšado. In tako je manjša prednost za ekipo UG Reality. Ametem v Epes tu ustavil recall trika, ali lahko še kaj več, lepo je tu zbejtel Apesa trik. Miragas je prihajal z gornji steni, flash body stem in Epes tu ni imel možnosti, da bi flashal niti stran, tako da kill na to za Oriano. Zdaj pa Gres poskuša tam morda dobiti tukaj kaj farme na midu. Ovo tukaj je takoj TP Epesa, tako da ne bo izgubil kaj dosti farme. Na botu pa pri najenaki farmi, tako Lušen kot Caitlyn. Čeprav medtem pa Hux je tukaj agresivna na Kenruto, ali lahko tukaj celo ubije Kenruto, tako ja, Kenruto bo moral zadevje hook flešati, ne bo rabil, ampak to pomeni, da bo sedaj moral backati in uporabiti svoj TP, da se vrne na lane. Huxter bo lahko tole sedaj spušal in morda na to backa v miru in prišel nazaj brez TP-a, tako imel prednost in TP uporabil v kasnejših teamfightih, morda na botu, oziroma lahko igral bolj agresivno na topu, na to šel back in TP-al preprosto nazaj na lane. Tako vidimo, prvi Drake v tokajšnji igri bo Mountain Drake, tako da verjetno več pozornosti obe ekipi boste posvetili temu Drakeu, se je zelo privlačen za obe ekipi, spok za dobivanje kakšnih turretov v začetku igre. Lepo je sedaj v mantra Qso Apples, ali bo sedaj še Snare tukaj. Ja, lepo tradata en in drug. G-Tech tukaj malo slabšen, pravi Lipvi je lepo skočil, pravi Hachi je lepo sidestepal tole Q, ampak vseeno Hachi je bil stan nazaj, prihaja še gre Hachi, nima flasha, ampak vseeno se svojim speedupom bo uspel dvežati. Lipvi je tu stopil na trap, na to dobil še nase od bombo od Zileana, kar pomeni, da tu Lipvi mora sedaj nazaj. Ampak Shadow to je agresivno, Nick bo tu stanan, prihaja Aqua, Avo je lepo svojim body slam stavljal Darkest of Darkness, ali bo uspel zbežati, ja, Hero je stran, Nick tukaj zelo low Shadow, ali bo uspel dobiti še en auto, tekne nekaj, ja, slab Shadow je dobil tu kill, ampak v zameno ga bo ubil Aqua na to, torej 1-1 na koncu na botu. Zdaj že 2 killa na temu Gravesu. Vidim pa na top lane, vidimo da Huxter agresivno proti Kenruto tu. In na midu pa še naprej manjši exchange-i. Veli, kateri Graga se zdaj pomika na midu, ali bo tam uspel kaj narediti. Nima flasha tokrat, da se obbodi slam flash. Ali lahko vseeno kaj naredi. Graga se tu pripravlja. Če se bi Apes malce bolj pomaknil nazaj, bi ga to opazil. Ja, Agua bo sedaj tudi odšel, videl, da ni priložnosti. Ampak zdaj se vrača, morda zdaj ne, ponovno gre nazaj, videl, da Apes je stopil malce naprej in takoj poskušal, da bi še enkrat genkal na midu, ampak mu to ne uspelo. Sedaj morda Apes, lepo je tukaj flashal body slam, morda sedaj dobi slam, zadev je sedaj gri 3-3, tu lep šok, ej, in Agua bo pokončal Applesa, prej še en kill tukaj za Agua na Applesu, medtem pa Sub Shadow želi narediti kar se da veliko damage na Agui, ampak ne bo dovolj, da ga na koncu pokonča. Torej, sedaj malce nekaj ni izpleja na midlino, medtem pa tu sedaj Lipvi zgrešil svojih runa Hkačiju. Nick bo tu zdržal tudi brez problema, tako da Lipvi izgubil tale trade na koncu, sedaj če zgreši svoj Q, izgubi večinoma svoje kontrole nad nasprotnikom, ne more dobiti tistega slova in kakšnega auto teka na njemu. Medtem pa Huxter še vedno agresivno proti Kenrutu tu. Jaz vem, da je tukaj Nick zadet bil in tukaj sedaj možnost, da Darkness morda dobi kill. Prihaja sedaj še Sub Shadow od zadi, Nick je zelo low, Nick je tu umrl, ampak
na koncu so le dobili kill nazaj na Darknessu, Hachi je dobil tale kill, medtem pa na topo Kenruto proti Huckster, kdo bo tu preživel dlje, Huckster ima svoj ulti in se bo tu seveda pohilil nazaj, Huckster odličen flashi, lepo je ugresnil tukaj Nautilosa in dobil kill. To je sedaj povsem izenačenje v goldu, tudi v killih. Shadow zdaj poskuša tule spuščati tale lane, da bi Caitlyn izgubila kar se da veliko minionov. Zdaj pa še na pomoč tudi Leafy. Ja, čeprav ima Caitlyn 10 CS-a prednosti. Že Hachi morda tukaj korak predaleč, Hachi red buff in Hachi je padel proti swap Shadow in to je že četrti kill za Shadowa. Res odlično, da ne si igra Shadow. Apples tukaj na G3-ka, ponovno trade, zgrešil je malce svoj mantra Q, drugače bi lahko tukaj vzel še veliko več life-a G3-ku. Medtem pa vidimo, da tukaj na Trandu s predvsem bolj ofenzivnim buildom, spet je lepo zadev šok, ve prihaja Aqua, ali lahko zadirne svoj body, slam, flash, ne bo rabil, G3-k bo sam pokončal tukaj Applesa, ki je zdaj že tretjič umrl tukaj proti Orianni, medtem pa Nik ali bo tu Nik tudi umrl, Darkness gre naprej, Leafy lepo skočil po tanka v ta ture, tali lahko Darkness dobi kill, ja, flasha bo naprej in Darkness bo pobral še en kill tukaj na Niku in tako dobi še nekaj malega prednosti oziroma zmanjšal, čeprav zaostaja tukaj približno 10 CS-a. Lahko sedaj tukaj še Hachija ulovist, ali lepo je sidestepa obe bombi Darkness, Slovan, Graga sa ni nikje, da bi tu pomagal Hachiju, Hachij bo moral tu pazljivo odigrati, če ne želi še on umreti. Ja, Darkness in Leafy se odpravljata nazaj. Kaj še stavili, prekinili Hachi, tu staj na varnosti, Hachi je bil stanan in no kill za Darknessa, sedaj že 2-1-3. Darkness, tako da kar prepričljivo vodi staj približno 400 golda prednosti pred Nikom na Caitlyn. Caitlyn je lepo odigrala early game, bil si približno 10 CS-a prednosti. Sedaj Shadow, tukaj Naruto. Ima tukaj speed, ima tudi Gragasa v zadnje, ki bi mu lahko prišel pomagati, kako tudi Orianna, ki že prihaja. Shadow bo moral tukaj zlesti izven tega, ali mu bo uspelo, tu bo moral, ja. Čez zid mu je le uspelo, tako da bo preživel tale napad treh nasprotnikov. Zdaj vidimo že skoraj 20 CS-a prednosti na topu, ima že skoraj 30 CS-a prednosti na topu za Huckstera. Kenruto prosto ne more tretji, sedaj je prišel na pomoč Kenruto tudi Aqua na Gragasu, medtem je Nik moral tukaj flashati. Zgleda, morate tukaj double team, ampak kaj je tudi Graves na top? Mislim, da so ga tu morali upaziti, sedaj Kenruto je bil sloban, ali lahko Huckster zadrži, kdo da pride, Sub Shadow je prišel, ali imate dovolj damage, Kenruto je padel, Huckster je dobil prvi kill, ali lahko dobi tudi drugega na Aqua. Aqua je low red buff, je na njemu, ali bo dovolj? Ne, Sub Shadow ne bo imel dovolj damage-a. Da ga pokoča na koncu, medtem pa Leafy agresivno na Nika, ki je lepo tukaj na koncu le preživel, Hachi je zdaj obe bombi, zdaj pa tako svojim ultimatom, Nik je zelo lavo dobil dash, ali bo dovolj, ne. Tu je sedaj Hachi tudi uporabil svoj ult, tako da Nik bo moral bekati sedaj in morda to zelo prvi turet za rdečo ekipo, če bo sta ostala. Nekaj z Caitlyn ostaje Nik tukaj, če bi Darkness zdaj prišel v rain za besjeka, tako bi tukaj Nik sedaj padel, a Darkness mora pasti, da ga tu ne zadane še ena bomba. Čeprav Hachi je sedaj low na mani, tako da ne bomo kaj dosti narediti, nima več ulta, čeprav prihaja sedaj Orianna in Gragas na bot, morata se tu Darkness in Leafy umakati, ampak ona agresivno na Hachija. Hachi bo padel, ampak ali lahko sedaj zbežita od Orianna in Gragasa, medtem pa Huckster na to agresivno padel je, od spodaj Leafy, ampak Darkness misli, da bo tudi, ali lahko dobi kakšen kill za meno, ne, na koncu double kill za Orianna, sedaj že 4-0 Orianna, medtem pa Kenruto preživel napad Huckstera na topu in morda celo prvi drag se daj za modro ekipo, če se bojo za to odločili. Čeprav Shadow tam poskuša nekako zaustaviti G3-ka, da bi čim kasneje prišel na svoj lane. Zgrešil je sedaj še okvej Shop Shadow, pa preveč agresivno, ali bo tu rešil, ja, plešati je moral ven, rešil ga je tisti shield Karme na koncu. Torej, nobenega killa sedaj, še vedno približno 1000 golda prednosti za rdečo ekipo UG Reality.
Ja, če bo to staj skliro, neki vižanje na bot sajdu. Te vidimo, Haksner še vedno veča svoje prednosti, jaz sem na topu. Graves ponovno na botu okoli Drakea, se je do meni se še ni pomaknil proti temu Mountain Drakeu, kar je zelo zanimivo. Haksner še vedno agresivno na Ken Rutota, ki preprosto ne more tradati z njim. Ja, zelo bo odvisno v prihodnih teamfightih, ali bo G-Trick uspel zadeti dobre shockwave, že 4-0, končan Morello in Magic Penetration Boots in kar veliko damage lahko napravi Lucianu, če se ne bo pravočasno dešal izven range-a. Shockwave-a medtem pa Darkness ponov to agresivno na Nikija, trap je zadel Lipija, Darkness trade-a, Nik ne bo umrl, ult je bil uporabljen Hachija, Darkness bo tu zadel, ga je ult Gragasa in na koncu le kill za Gragasa na Lucianu. Ja, ponovno nekaj sreče tule za Nika, da je preživel. In tem pa je Sub Shadow le končal tega Mountain Drakea. Tako da bo lahko Haxter še prej vzel tali top ture, če ne bo zdaj tu umrl Haxter. Flashati je moral tu, ult ga je rešil, da je dobil dovolj HP-a nazaj, tako da. Lahko ostane sedaj še nekaj na lane-u, se ve, da se Gragas potika na bot lane-u. Kendruto pa zelo low na manji, tako da ne mogu tradati tukaj s Haxterjem, ki je že dobil večino svojega HP-a nazaj. Ja, tokrat pa z večjimi težavami na midu. Apples 0-3 trenutno na Karmi, seveda Agva je kar nekaj bil časa prisoten na midu in je dobil to prednost triku. Sedaj vemo, da bo G-Trick končno dobil svoj blue buff. Medtem pa Lipfi išče možnost, da bi skočil naprej na Hachija oziroma na Nika. Prihaja tudi Sub Shadow iz strani, tam bo sklira tale pink ward. Ali morda, ja, tukaj je Hachi malce, ponovno je malce preveč optimistično postavil tale ward, če jaz mislil, da ga pink ward ne bo zaznal, ampak na koncu je Sub Shadow sklira oba warda, pridobil nekaj golda na temu, medtem ko se Gragas ponovno pomika proti midlane-u. Orianna zgleda, da želi zbetati tale midlane, medtem pa Lipfi in Sub Shadow so poskušali tule zdaj vol na Nick. Ampak Darkness želi vzeti tale turret, kar se da hitro bombe bojo skrirali večino wave, ampak ne bodo bolj Darkness, bo le dobil tale first turret za rdečo ekipo, ki bo povečala prednost na približno 2000 golda sedaj. Torej Reality, trenutno 2000 golda prednosti pred zajčimi tačkami. V killih 8 proti 9 za Reality, ali lahko to sedaj ujame Hachi ali Nika. Nik je uspel iti, ampak kakšen damage tukaj Shadow Shadowa. Zadev Hachi bo moral praviti svoj ult, da bo tule preživel malce dlje, ampak ali bo uspel tu bežati Hachi, ne, Darkness bo dobil tale kill, medtem pa namine Agua proti Apples, bo mislil tu dobil kill na Agvi, če bo tu zadev Q, tako je shutdown na koncu za Applesa, na midu Agua je padel in torej dva killa sedaj tukaj za ekipo Reality, medtem pa je Haxter dobil tale prvi turret na top lane-u. Torej sedaj že 2-0 proti turetih za rdečo ekipo. In prostane le še tale mid turet, ki ga boste sedaj Haxter in Apples pokončala. Kaj pomeni, da se lahko sedaj posvetijo s inner turetom modre ekipe. Seveda s tem Mountain Drakeom še hitreje lahko vzemejo te turete. Veljamo vižen modre ekipe zajče tačke nad riverjem dobenega warda. Imajo nekaj vorda v svoji džungli, ampak ne dovolj, da bi dobili kakšen pik z Orianom morda. Če pogledamo pa ekipo Reality, ima nekaj vardov v nasprotnikovi džungli, sedaj tukaj vidimo tudi, da bo Leafy pokliral nekaj vardov v svoji džungli, tako da pridobijo še tisti vision, ki ga prej niso imeli. Sub Shadow vidimo, da morda tam poskusi na toplenu, medtem pa Darkness morda ujet, lepo je saj stepal, prihaja od zadi Haxter, TPM Lipi je lepo blokal tule svojim shieldom, Nick bo padel, Darkness bo dobil še en kill, medtem pa Ken Ruto morda ujet, Apples ga bo snera, ult je uporabil na Sub Shadowu, ampak se eno, Sub Shadow pobral še en kill in to je že 5-1 Graves in mislim, da bo tu sedaj Agua in Hachi težko ustavili tele tri možje, če pravi sedaj prišel G-Trick, ki je zdaj šel kaj le na Lipfiju, ampak to ne bo dovolj. Lipfi ali bo tu padel na koncu? Ja, Lipfi ja, bo na koncu pokončal
kec kot Egve. Torej, v zameno so le dobili nekaj, to sedaj že 6000 golda prednosti za ekipo Reality. Ali bosta Huckster in Darkness uspela dobiti tale turet. Oriane ni blizu, so sta le Gragas in Zilean, ki ima sta kaj nekaj wave cleara. Medtem pa sta na topu dobila turet Apples in Subshadow. In to je že četrti turet za ekipo Reality. Ja, modra ekipa želi počakati še nekaj časa, da dobijo tiste iteme in na to forsirati kakšne teamfajte z Zileanom in Nautilusom ter Gragasom. Odličen protection wire za svoje carrije ter frontline, ki bi lahko blokiral Darknessa, da bi, oziroma Subshadowa, da bi odšla do njihovega backlina. To je zdaj, da se bojo večino majgaci odpali nazaj, uporabili svoj gold, ki so ga pridobili. In morda forsile na naslednjega Drakea, ki bo čez slabo minuto. Medtem pa se Lipvija, Pesin Darkness pripravlja tukaj okoli Berana. Morda vidimo kakšen 20-minutni Beran tokrat. V nasprotni ekipi pa si Jago in Hachi pridobiva ta vision okoli Drakea. Ja, morda se daj tu malo, ali lahko Shadow tu dobi Nika. Nik še vedno ni upazil, Nik kar naenkrat umrl proti Shadowu. Ja, mislim, da ni bil tu pozoren, ko je hodil do mid lane-a, ni pričakoval Sub Shadowa tamle. To lahko pomeni zdaj no turet Sub Shadow, tukaj precej agresivno v backline-u sam je, ampak Darkness, Lipvi in Apples bojo tu brez problema ta turet vzeli. Sub Shadow ponovno agresivno deša naprej, G3, ki je precej low nima, tudi manj. Sub Shadow bo končal tale turet in to je sedaj že peti turet za rdečo ekipo in najverjetneje še en Mountain Drake za njih, kar pomeni, da bojo še lažje imali naslednje turete. Ambete pa Darkness tu blokira Agvo, da bi prišel do kakšnega stila. In tako je sedaj še drugi Mountain Drake za rdečo ekipo. Sedaj seveda odšli nazaj in verjetno predstavili svoj vision proti Baronu. Huckster še nekaj sekund in bo dobil svoj TP nazaj, kar pomeni, da se lahko premakne na bot lane in poskuša z split pushem. Ja, medtem vidimo G3-ka, ki bo dobil sedaj svoj blue buff, seveda zelo potreben, da bo lahko v teamfightih čim več predstavljal svojo žogo in naredil tako čim več damage-a oziroma zonov nasprotnika stran od objektivov. Medtem pa rdeča ekipa že pridobiva tale pomemben vision okoli Berna. Agua tukaj naslepo, nimajo visiona okoli Berna. Malce riskantno tu Agua, čeprav prihaja Hachi za njim, Darkness. Ja, druga bomba ga ne bo zadeja, tako da ne bo ostanan. Huckster je že spušal bot lane. Prosto bojo verjetno skušali forsati fight na Baronu, medtem ko bo Huckster lahko tukaj spušal tale turret. Ampak seveda morajo biti pazljivi na Orianin Shockwave, predvsem tu Baron je pa v parih sekundah preprosto izginil tukaj z dvema Mountain Drakea. Hachi tam preveč odpredil, ali upadil Shockwave, zgrešil, tak se tako si lepo dođo. Aqua ima Zileano ult na njemu, ampak bo sedaj potek, ki ne bo umrl, Nik bo umrl proti Sub Shadowu. Od zadju pa Huckster lovi G3-ka, ki mu ne more obežati. Še en kill tu za Hucksterja, medtem pa bo ostal del njegove ekipe, tukaj dobil Agvo in 3K in na koncu Bell ter 4 kili za rdečo ekipo in skoraj že 10.000 golda prednosti za ekipo Rejected, ki izgleda danes preprosto fenomenalno, neporažena ekipa, torej kako izgleda bo do zajče tačke le dobile svoj prvi poraz. Pridružil se nam je še legendarni Hemol danes, velika čast za vse udeležence tukaj. Mikrofon mi je prišel pa najs. Iščemo modre besede našega Hemola. Bi
koga danes rad poflejmal? Kaj? Koga bi danes predvsem poflejmal tukaj? Najraž bi poflejmal Šukogeke, zato ki me disa. Dobro, to smo itak že navajeni. Ampak danes je posebna priložnost, tako da si lahko vzemeš posebnega playerja. Uh-huh. Ker, a iz te igre ven? Da. Ne bom. Ne. Ne, moram pogledati najprej, kje rešit, da vidimo. Ja, Apple, ne igrali dobro. Sem videl, ja, prej bil 0-2-0. 0-3-0. 0-3-0. Zelo dobro, solidno. Tako da ga bo treba skritizirati. Ja. Misliš, da mu forma ohaja? Mislim, da mu manjka energija. Manjka mu kakšen jabolk, da dobi nazaj moč. Ja, škoda, da sa bom samo mapo. A med tem pa Shadow tu precej agresivno, kako je sedaj tole preživel, mi ni jasno. Skoraj da je ubil tu Agvo 1-4. Med tem pa Huckster neprestano za svojim kijem na bot lane puša. In Darkness ter lipi na top lane. Ken Ruto se da ne more kaj dosti proti Hucksterju. Medtem pa je Nick tu postul, kakšen damage, tam Darkness od zadju, Apples. Lepo flasha tu Lešakov in medtem pa Hačev mora praviti svoj ult, da je tam preživel, ampak mislim, da bo tu sedaj umrl. Ne, Darkness se je odločil, da gre naprej na Nikija, še en kill za Darknessa, na to še en kill na Gragasu, želi tukaj še Hačja. Darkness hoče vse, Darkness hoče kri, Darkness je dubil kri in mislim, da bo to nova zmaga za ekipo UG Reality in prvi poraz za ekipo Zajčetačke. Ja, in tu zgleda, bo dobil še en kill, nekaj in Ruto pa na koncu le preživel, medtem bojo pa preostali člani Reality-a dokončali ta Nexus in nova zmaga za Reality in prvi poraz za Zajčetačke, kar pomeni, da se bojo Zajčetačke in JS borile za drugo mesto danes in tako za sit v jutrišnjem breketu. To je sedaj.